bo Desus ostal konstruktiven partner koalicije. Državni zbor soglasno sprejel zakon o finančni razbremenitvi občin. Odslej obvezno testiranje zaposlenih v zdravstvu in domovih za starejše. UKC Ljubljana v prostorih diagnostično-terapevtskega servisa odpira nov oddelek za covidne bolnike. Cepivo proti COVID-19 ne povzroča poškodb posteljice pri nosečnicah. Drugi val bi lahko trajal do marca 2021. Policisti s poostrenim nadzorom nad psihofizičnim stanjem voznikov.